Lepo pozdravljeni. V tokratni oddaji vam bomo predstavili timski orientacijski tek, ki spodbuja sodelovanje skupine, ki mora izpolniti točno določene naloge. Mladi gluhi in naglušni so se v Murski Soboti v timskem orientacijskem teku preizkusili prvič. Orientacija in orientacija isto drugačija. Orientacija kada tim bolnicu okrećete tako malo tem orientacija je pa kada tu uci kako se kada berarti maksudnya bagus pemekaran. Pa macam itu atau terus kita bahwa kita perlu apa saja kita apa kita sebut setelah pak budget tak. Mereka kita mereka kita bangun cepat cerita kerjaan tapi terus kita perlu mereka cara pendukung apa cara itu tapi jadi mereka baca tapi saat apa penting mereka beringat dari keruka saudatan itu saudata rabi rasa Tanjo Potočnik-Höningsmann smo vprašali, kaj je pri timskem orientacijskem teku najpomembnejše. Ini improvisasi, macam Na koncu smo mlade gluhe in naglušne udeležence prosili še za mnenje o tem njihovem prvem timskem orientacijskem teku.
Hvala za pozornost in ljudno vabljeni k ogledu drugih prispevkov naše televizije. Nasvidenje.